Danes v temi dneva Vinko Gorenak o aktualnih temah. Poslanska skupina SDS pa zahteva izredno sejo zaradi stanja v domovih za starejše. Lepo pozdravljeni. Medijska akcija Afera Zlatorog, v kateri ima Komisija za preprečevanje korupcije osrednjo vlogo, je Levici eksplodirala v obraz. Oglasili so se zaposleni na Zavodu Brdo in razkrili grdo resnico levih dostojanstvenikov. Medtem ko Janšo preganjajo zaradi popustov, so se dr. Danilo Türk, Milan Kučan brezplačno gostili dolga leta. Njihova prava razsipna naslednica pa je trenutna predsednica države, Nataša Pirc-Musar. Zaposleni so pismo poslali predsedniku KPK z željo, da se leto tretira kot prijava. Sledi še ena afera Ministrstva za pravosodje. Sumijo, da je hudo preplačalo stavbo na Litijski cesti v Ljubljani. Ministrstvo je za stavbo odštelo 7,7 milijona evrov, prejšnji lastnik pa je za stavbo odštel 6 milijonov manj. O teh in drugih aferah vlade Roberta Goloba danes z gostom Vinkom Gorenakom. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Torej, gospod Gorenak, kako vi komentirate dejstvo, da je prejšnji predsednik vlade Janez Janša dopustoval v vili na Bledu pravzaprav po nižji ceni, kot bi navaden državljan? Ja, jaz sem to se zadevo v bistvu zanjem že takrat, ko je Komisija za preprečevanje korupcije to začela preučevati. Ne? Tudi s predsednikom smo se pogovarjali na to temo, če odkrito povem. Pa mi je takrat rekel, ne skrbi, ukvarjaj se s čim drugim, tam je vse v redu. Ne? Zdaj, Komisija za preprečevanje korupcije je očitno dokončno ugotovila, da je tam bil tisti vili, da je plačal vse račune. Ne? Potem so pa začeli brskati potem, ali jih je plačal dovolj visoko, ali je dobil popuste. Ne? In so ugotovili, da je dobil nek popust. Ne? In zato so potem začeli preganjati direktorja. Ne? Danes se pa oglasi skupina zaposlenih, ki so tam. Ne? Na Brdu. Na Brdu, ja, ki upravlja tudi ta objekt. Ne? In oni pa jasno povedo, da od Kučana, Drnovška, Türka, Bratuškove, Šarca, da so vsi tam bili in so bili tam zaston. To je sicer res anonimka zaposlenih, ne? Ampak dolžnost seveda tega Šumija odnosno KPK je, da to temeljito preveri, ker če so vsi tam bili zaston, potem je to nekaj hudo narobe. Ne? In gre še za enega napadov na Janšo, tako zgleda, kot da se stalno nekaj kuha v ozadju in da se išče priložnost. Ne? Jaz sem sam bil v 90-ih letih, ne? Moram reči, takoj po osamosvojitvi, kot član kabineta Igorja Bavčarja, takrat je imela policija tam dve vili, ne? In smo jih lahko najeli, ampak seveda smo jih plačali in tudi jaz njih v tistem času plačeval, seveda. Kako pa komentirate, glejte, zadnjo potrditev kandidatke za ministrico, gre za kmetijsko ministrico, potem, ko je premier Robert Golob odslovil prejšnjo gospo Šinkovo? Ja, se nekaj kaže, da je Šinkova vsaj vedela, zakaj gre na kmetijskem ministrstvu. Ne? In je zaradi takih ali drugačnih razlogov, ne vem, jaz sem nekoč rekel medvedov, pa ne vem, če so bili njih medvedi, pa nutrije. In da je Šarc potem, da je seveda Golob pod vplivom Tine Gaber odstrelil ministrico, namesto da bi lovci odstrelili medvede. Ne? To je ena zdaj, druga pa, gledajte, kar se tiče te aktualne gospe, ne? Če si dve leti ali pa leto in pol poslanc ne, in ne pogledaš svoje strani v državnem zboru, kam, kaj tam piše, kako imaš izobrazbo in tako naprej. In na zadnje gospa se je podpisala pod tis obrazec za državno volilno komisijo in je navedla, da ima univerzitetno izobrazbo, kar pa seveda ni res. Ima visoko strokovno izobrazbo. Ne. Lejte, to je zdaj tak, ne, da pridem jaz zdravniku, ne, pa predvsem menoj sedi zdravnik ali zdravnica, ne, ki to pravi, da je in v vseh dokumentih piše, da to je, v resnici pa to veterinar. Ja, oprostite, to ni ista zgodba. Ne bi se jaz šel k zdravniku, ki ni zdravnik, ampak je veterinar. Ne? Morali bi absolutno že odstopiti od kandidature. Glejte, ta gospod, kako se je pisal, ki je bil pred njo kandidat, ne? On vsaj fakulteto ima, ne? Ampak so v poslanski skupini Svoboda bili skeptični do njega. Ne? Ker je bil osamosvojitelj. Ja, osamosvojitelj, pa rekli so, da je že general ali major ali kak že. Ne, ta ni bil dober, ne? V redu. Ta gospa pa je dobra. Ne?
ki je lagala s svojo izobrazbo. To, prosite. Ne? Pa tudi tako pomemben resor, pravzaprav brez vsakih izkušenj, brez nekih... To je pa čist druga zgodba, veste. To je pa čist druga zgodba. Ne? Očitno je, ne, da kandidatov za ministre ni. Ne, in da jih očitno lahko najde samo še v poslanski svobodni Svoboda, ne, ker so pač njemu pokorni ljudje in izkoristijo priliko in prevzamejo tudi tako funkcijo za to, da bo v življenje pisali, da je bil nekdo minister ali ministrica. Pričakovati pa kaj dobrega ni. Ne. A lahko pričakujemo zdaj tudi odstavitev pravosodne ministrice, ta nakup te sodne palače, je bil zelo sumljiv, ne, tudi so govorili že, da bi morala odstopiti. Ne? Glede, še pred njo najverjetneje je ministrica za, kaj že, javno upravo? Javno, ne, ministrica, ki je kupila računalnike, stojmenov duh, ali kako se piše. Glede, nabaviti toliko računalnikov, 13,000 ali nekaj takega, ne, in zdaj čeraj pravi, ja, veste, jih že delimo, razdelili smo jih že 68, ne? Ja, čakajte malo, kje so pa ostali? Ja, ti so pa na skrivni lokaciji. Pa koga ima ta ženska za neumnega? Zakaj pa bi bili računalniki na skrivni lokaciji? Lahko so navarovani, ne? Ja, seveda jih je treba, ne pa na skrivni. Tako da ta gospa in se v tem smeji. Lej, jaz tega nisem mogel dojeti, ko sem čiri gledal. Tako da ona bi mogla pred njo, ne? Medtem ko ta pravosodna ministrica, pa gledajte, če je ta gospod kupil pred 3 leti to stavbo na Litijski, za okoli, govoriva zdaj 2 milijona, ne? Zdaj pa jo je prodal ministrstvo za pravosodje za 8 milijonov, okoli, ne? Kar pomeni, da je ministrstvo preplačalo za 6 milijonov. Ne? In zdaj ministrstvo govori, ja, a veste, bomo proučili, če je bilo kaj narobe, bomo pogodbo razveljavili. Glede, dva klika v zemljiški knjigi vas pripeljata do podatkov, kaka je zgodovina te hiše, te parcele in tako dalje. In tudi je na davčni upravi razviden podatek o tem, koliko je ta gospod dal. Ne rabiš fakultete, ne rabiš doktorata, ne rabiš komisij, rabiš sposobno tajnico, ki naredi 3 klike in reče, tole pa ne bo šlo skozi. Ampak to se ne dogaja, ne? Glejte, tudi Robertu Golobu odkrivajo vedno nekakšne nove afere. Zadnja je to podjetje, katerega lastnika bi bila hčerka Luna. A vi veste kaj več o tem? Kaj več, kot je bilo v medijih, ne, ampak upozarjam na eno podrobnost, ne, pri vsem tem pisanju. Namreč, če je on lastnik neke firme, on je lahko lastnik firme, on lahko tudi kupi firmo, lahko jo kupi v času, ko je predsednik vlade, vse je to možno, ne? Ampak ta firma ne more poslovati z državo, ker to državo vodi gospod Robert Golob. In zdaj, ko tolmačijo kako, pravijo, ja, vse je v redu, a veste, on ne, to podjetje ne sme poslovati z vlado. Ja, prav, kaj pa je vlada? Ne? Mislim, to je pa ta luknica. Ne? Vlado sestavljajo tudi ministrstva. In ministrstva upravljajo tudi z državnim podjetjem, kot je Borzen, tudi vlada, s katerim je to podjetje poslovano in dobilo državna sredstva. In tu je to. Ne? Zdaj, kako bo je tolmačil, kaj je vlada in tako dalje. Zdaj, če bi se to dogajalo v času naše vlade, gledajte, prav včeraj ali predčerajšnjem sem bral nek prispevek na to temo, kako je gospod Vizjak, bivši minister v naših vladah, bogat in kako gradi neko hišo, kjer bo manj da 9 stanovanj in tako dalje, in so preverjali za 10 let nazaj, kaj in kako, ali bi bilo kaj narobe. Ne? In se ugotavlja, da ni nič narobe, ampak še vedno je pa to v zraku med ljudmi. Ne? Tako zadeva je, ne vem, ni dopustna, jaz si ne bi upal kaj tega početi. Najbolj pa skrbi najbrž odnos do gospodarstva. Večanje davkov, vedno bolj neprijazno okolje do gospodarstvenikov, odhajajo iz države in v istem času višajo davke državljanom. Ne? No, če lahko na prejšnjo temu še nekaj rečem. Mislim, vedno v življenju, bom rekel, pazil na to, da ne bi počel nekaj, kar bi lahko škodovalo mojemu ugledu. Leta 2000 smo zgradili neko hiško 70 kvadratov kot vikend, danes stanujemo tam, in seveda se je oglasil nek lokalni proizvajalec solarnih naprav,
ki je rekel, jaz ti bom to namontiral, to tisto ono, sem rekel, prav, namontiraj, povej, kako je račun in konc. Ne? 6 mesecev po tistem računa ni. Skličem pa sem rekel, gledajte, čakaj, kje je račun? Ne, ne, si sem ti neke stare naprave dal, a veš, nekaj pust pri mir. Ne? Sem rekel, tak, pridi pa jih odmontiraj ven ali pa pošli račun. In ga je. 5 let po tistem je prišla k meni policija preverjati, ali si jaz to plačal ali ne. A si predstavljate, seveda sem plačal. Ne? Davki, se težko verjameš, ne bom rekel. Ne? Socializem, ne? Je to, ne? Kaj pa drugega. Ne? Vračamo se s temi davki v socializem. Ne? Še enkrat bom ponovno mogoče tisto, kar sem že rekel. Jaz tudi nisem ekonomist, da bi se ne vem kak spoznal, ampak se spomnim leta 7, ko je Bajuk razlagal, a veste, mi bomo pa zdaj tam pa tam davke znižali. Ne? Pa smo ga vsi izgledali, kak jih boš pa znižal, ki už pa dobil denar v proračunu. Ne? In je rekel, ne, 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 vi nimate prave logike, ker jih bomo znižali, bomo več nabrali v proračunu. In točno to se je zgodilo. Ne, ampak tile pa te logike... To je tudi dokazano, tudi včeraj v pogovoru na RTV Slovenija je bilo to dokazano. Ne. Gospod Gorenak, hvala za ta pogovor. Hvala tudi vam. Lep pozdrav. Poslanci SDS zahtevajo sklic izredne seje državnega zbora na temo zaskrbljujočega stanja v domovih za starejše. Kot pravi poslanka in naša današnja gostja Alenka Helbl, vse informacije z terena, od svojcev, vodstva, zavodov, tudi od stanovalcev kričijo potem, da se je te teme v državi treba lotiti s resnostjo in to takoj. Poslanka je predstavila 7 priporočil za reševanje problematike v domovih za starejše. Poslanska skupina vlado poziva naj sprejmejo njihova priporočila in se problema lotijo takoj. Naslovila je 5 problematičnih področij in upa, da bo vlada izpolnila to, kar vsakodnevno poslušamo in sicer, da dela za ljudi. Tako je med drugim dejala Alenka Helbl, naša današnja gostja. Gospa Helblova, lepo pozdravljeni. Torej, stanje v domovih za starejše je tako zaskrbljujoče, da ste sklicali in zahtevate sklic izredne seje. Ja, tako je. Glede na vse informacije z terena, tako od vodstva domov za starejše, starejših svojcev in vseh, ki se jih pač to, ki imajo neposreden kontakt s tem področjem, smo se odločili za sklic izredne seje. Namreč ta vlada, ta oblast je ustanovila posebno ministrstvo, Ministrstvo za solidarno prihodnost, ki bi se naj ukvarjalo prav s to dolgotrajno oskrbo. In kaj so naredili, ko so prišli na oblast? Najprej so umaknili zakon o dolgotrajni oskrbi prejšnje Janševe vlade, ki bi že v leto 2023 tudi s finančnimi sredstvi pokrivala to oskrbo. Zaprli so urad za demografijo in s tem ministrstvom zdaj, ki že deluje pa res več kot torej eno leto, še vedno čakamo na konkretne ukrepe. Glede na to, da je stanje v domovih za starejše znano v družbi, da vsi poznamo, kaj so tisti bistveni problemi, je seveda na vidiku ni nekih konkretnih ukrepov. Zdaj, če naštejem, kaj so tisti največji problemi, v prvi vrsti so to kadri. Kadrovska problematika, ki se že nekaj časa sicer vleče, ampak predstavniki domov za starejše imajo rešitve. Potem je tukaj finančno stanje nekaterih domov. Če je podatek, da je v lanskem letu dala polovica, mislim, da skoraj da polovica domov za starejše v Sloveniji v prošnjo, torej apel na ministrstvo za pomoč oziroma za dovoljenje za zvišanje oskrbnin in da so tukaj torej vzrok temu finančnemu stanju pri nekaterih so tudi investicije, ki so se začele v času naše vlade, ampak so se v lanskem letu izjemno podražile ponekod med 500 tisoč do 1 milijon evrov in zdaj jemljajo ti domovi kredite in se ne ukvarjajo s tem, kdo bo to poravnal, kajti drugače ne morejo funkcionirati. Potem so tukaj, glede na to, da so kadrovske problematike, predvsem tudi problem v tem, da v domovi za starejše zdravstveni kader ni enakovredno plačan kot zdravstveni kader v bolnišnicah. Je manj plačan. Je manj plačan, zato ker so pač, torej zdaj stroški, ki se
v domovih za starejše pač so, se poravna iz oskrbnin in pa iz zdravstvene zavarovalnice, torej z obveznega, torej tega zdravstvenega zavarovanja. In zdravstveni del je prav iz tega plačan, medtem ko so oskrbnine pa vir za plačilo stroškov socialnega varstva, torej oskrbe in pa materialnih stroškov. In tukaj prihaja do, torej rešitev je edino, da takoj na vladi uredijo te normative, da bodo ljudje bolje plačani. Kajti po nekaterih domovih so informacije, da ljudje že delajo 12 ur, da ne morejo izkoristiti ne dopusta, niti nadur, da ni možnosti za izplačilo nadur, da ni možnosti za nek dodatek, za to, da je nekdo pripravljen toliko delati z najšibkejšo skupino v naši družbi. Zdaj, gledajte, omenili ste zakon, ki je bil v pripravi pod prejšnjo vlado. Urška Klakočar Zupančič je včeraj na RTV Slovenija povedala, da se je morala ta vlada veliko, veliko ukvarjati s tem, da je popravila napake prejšnje vlade in da zato niso naredili tistega, kar bi morali. Zdaj, nisem gledala Tarče, nisem prav točno seznanjena, kaj so tiste napake. Je pa očitno, torej, da je pač neki fokus te vlade nekje druge, ne pa tam, kjer so konkretni problemi državljanov. Mi bi namreč s prejšnjim zakonom že v letu 2023 izvajali, ne pa da in brez kakršnega koli dodatnega obremenjevanja davkoplačevalcev, tudi tistih, ki potrebujejo to oskrbo. Namreč svojci starejših, ki več ne morejo skrbeti za svoje sorodnike doma, bodi si zaradi služb, bodi si zaradi hudih bolezni, torej težav, zdravstvenih težav, imajo velike stiske. Ponekod so proste postelje, z 10.1.2024 je na prosto posteljo v domovi za starejše v Sloveniji čakalo 17.399 ljudi. Če to ni dovoljšen podatek, da mora ta vlada sprevideti, da je to nujno potrebno ukrepanje, če tudi bodo rekli, spet bo šlo za parcialne ukrepe, ampak problem je tukaj. Pa tudi v velikih finančnih stiskah so domovi, tako da tudi, če bi hoteli, tudi če hočejo, ne morejo oskrbovancem nuditi vsega tistega. Seveda ne, s tem ukinjajo tiste nenujne zadeve, to so izobraževanje zaposlenih, kakšne druge zadeve, ki bi še spodbudile in izboljšale morebitno klimo. In jaz lahko povem, da glede na to, da prihajam z Koroške, da ljudje odhajajo čez hrib v Avstrijo, da je tudi znano, da v nekaterih avstrijskih domovih ponujajo kar nekaj tisoč evrov nagrade za enega zaposlenega, ki ga nekdo pripelje v njihov dom in da so tam cenjeni, seveda zato, ker so tudi dobro plačani. In vedo, kaj lahko pričakujejo, koliko lahko delajo. Tukaj so problemi bolniških. Tukaj so problemi na vse zadnje tudi, ker je ta kader v domovi za starejše vedno starejši. Torej tudi invalidi. In potem tukaj enostavno ni več take oskrbe, kot bi si jo naši starejši zaslužili. Pripravili ste priporočila. Ja. Kaj vsebujejo ta priporočila? Mi smo pripravili 7 priporočil, glede na teh 5 najpomembnejših področij, ki smo jih zajeli v našem, torej, ko smo pač prepoznali kot največji problem. In sicer torej, te čakalne vrste, se pravi, da je potrebno urediti vse, da tudi te proste postelje ne bodo več proste, se pravi, da bo potrebno finančno pomagati s kadri in pa tudi predvsem, kar je še pomembneje je, čeprav to ministrstvo, zdaj glavno včeraj državni sekretar rekel, kaj vse so naredili, koliko milijonov so dali, ampak to so še vse spodbude prejšnje vlade. Informacije so tudi, da pri nekaterih domovih, ki so bili v NRP-ju, torej proračunu Republike Slovenije, so zamaknili gradnjo za več kot eno leto. Torej na ta odgovor še čakamo. To pomeni, da se to vse skupaj samo podaljšuje in ta agonija traja predolgo. No, torej kadrovsko problematiko je treba nujno rešiti parcialno zdaj takoj, seveda pa potem sistemskimi dolgoročnejšimi rešitvami. Potem je tudi ureditev normativov zdravstvenih storitev, ki je torej povezana tudi posledično, kot sva rekli, s kakovostjo dela,
in pa domovi opozarjajo tudi na digitalizacijo. Nekako je to področje oblast nekako kar pustila zadaj. Če spomnim na 13.000 računalnikov, ki nekje čakajo, se nihče ni spomnil na domove, potem tudi v sistemizaciji urejanje novih profilov, poklicnih profilov, namreč kurjača več ne potrebujejo. Potrebujejo pa projektne sodelavce, projektne delavce, ki se bodo ukvarjali s projekti, na katerih se bodo lahko domovi prijavljali. Jaz sem poslušala kar nekaj vodstev, domov za starejše imajo odlične ideje, ampak vedno se pač to zaustavi. Tako pri kadrih, kot pri denarju. Pa tudi oskrbnine bi bile nižje, ne, če bi bil ta zdravstveni del, to ste vi predvideli v tem zakonu. Tako, zdravstveni del bi bil plačan iz proračuna, tako da bi ljudje v bistvu plačali samo to oskrbo, torej hrano in to, kar so li zraven. To bi bila velika pomoč. Mnogi svojci enostavno ne morejo starejšega torej dati v dom za starejše, ker bi imel tudi mogoče bolj varno, socialno, kvalitetnejše obivanje, tudi zdravstveno nego, ne? In nekako pač to poskušajo urejati sami. In so v velikih stiskah. Lejte, pa mislite, da vas bo tokrat vlada Roberta Goloba, čeprav je tako veliki večini vseeno nekako poslušala oziroma skušala priti naproti, glede na to, da je to tematika, v kateri res ni prostora za politiko? Ja, sej, to je področje, ne, kjer ne bi smelo biti ne levih, ne desnih, tako, pa vsi prihajamo, kasneje bomo vsi nekje tukaj, čez nekaj časa. Eni prej, eni slej. Edino temu ne bomo vsi šli. Jaz mislim, da predvsem se je potrebno pogovarjati o kadrih, o spodbudah mladih sicer in ti nujni ukrepi za kadrovsko reševanje problemov domovih je zdaj ministrstvo dalo javno obravnavo, kjer ponujajo kadrovske štipendije, ampak to še ni dovolj. Direktori opozarjajo predvsem na to, da mora priti kader, ki je empatičen, ki rad dela z ljudmi, ki mu ne bo težko poslušati človeka, ki pač tam preživlja zadnje dneve, mesece, leta. In da je to zelo pomembno, da ne more biti kar vsak. Ampak kadrovske štipendije bojo šele kasneje. V bistvu tudi mislim, da ponujajo tudi predvsem tujo delovno silo, pa NPK je za bolničarje, ampak to še nič ne deluje. Mi moramo zdaj s temi ljudmi, ki jih še imamo, delati lepo. Jaz mislim, da je ta kader tisti, ki si res zasluži vso pozornost in tudi dodatno plačilo. Zdaj pa, če ste vprašali, če nas bo poslušala, če je vlada, ki pravi, da dela za ljudi in da dela vse dobro in da se pozna in da je to prioriteta, bi morali poslušati. Mi smo tudi v te zahtevi, v bistvu pozivamo vlado, da naša priporočila upošteva pri takojšnjih ukrepih, kot tudi v sistemskih rešitvah. Kajti, če bomo predolgo čakali, bodo se zgodile tudi marsikatere tragedije. Se že dogajajo. Ja, dobro, samo še zadnje vprašanje. Zdaj Slovenija govori o tem dogodku v domu za starejše, ko je sorodnica, mislim, da fizično fizično obračunala z svojim sorodnikom v domu in to posnela. Kakšen je vaš komentar? Ja, vsakršno nasilje nad komerkoli, še sploh pa nad tistimi najšibkejšimi v naši družbi, je vsega obsojanja vredno. Nasilje je prisotno v naši družbi, tako v družinah, kot tudi med mladostniki, med vsemi. Jaz mislim, da glede na to, da po tistem dogodku v Trebnjem, mislim, da je bilo v Trebnjem, je tudi neka delovna skupina, ki se bo s tem ukvarjala. Ampak jaz še vedno mislim, da če nekdo, ki ne more biti doma, pa da je zanj varno okolje, varnejše okolje v domu, je bolje tako. Čeprav vsi želimo, da so starejši čim dlje skupaj svojci, ampak sicer pa ne gre to v vseh primerih. In nasilje je seveda potrebno. Je potrebno ukrepati, je treba se okrog tega dogovoriti, kakšni so ukrepi, kako reagirati, domovi skrbijo za to, da od tega ne prihaja.
Jaz včasih, ker imam sama tudi izkušnje z vodstvom domov, glede na to, da imam sorodnika v domu, in sem prepričana, da nihče v domu pač se s tem ne ukvarja in zamahne z roko, da pač to ni nič posebnega. Torej, v domovih se morajo starejši počutiti varne, domovi so pa dolžni, za to poskrbijo. Hvala lepa za te odgovore. Hvala. Drage gledalke, dragi gledalci, gledali ste Temo dneva. Ostanite z nami še naprej, preživite čim lepši konec tedna in lep pozdrav.